Tako, dragi moji, verjetno se sprašujete, kaj pomenijo ti vsi lističi. Takoj boste izvedeli. Te lističe bom uporabila zato, da bom dokončala muco, ki smo jo pripravili že zadnjič. Kot sem vam že povedala, lahko uporabljamo papirnate brisačke, lahko pa uporabljamo tudi časopisni papir. Kakšen je papir, v bistvu ni pomembno v tem smislu, ali je potiskan ali ne, kajti muco bomo na koncu seveda tudi pobarvali. Ne priporočam, da uporabljate papir iz tiskalnika, kajti ne bo deloval tako, kot je potrebno. Papir mora biti namreč vpojen, kajti lepili bomo z našim lepilom. Sedaj pa pokažem, kako pripravite lističe. Treba jih je natrgati, ne razrezati. In kar je še pomembno, morate ugotoviti, po kateri dolžini ali pa širini se lepše trga. To je pa vse odvisno od papirja. Vidim, da gre takole najlažje. In samo lepo pripravite trakce. Pripravite jih kar precej, kajti ko bomo začeli lepiti, je to opravilo precej packasto. Tako. Moje lepilo, skledica, v katero bom dala lepilo. V bistvu je to lepek, ki smo ga pripravili iz moke in vode. Kaj je še pomembno? Pomembno je, da svojo delovno površino zavarujete. Moja miza ima sicer stekleno ploščo in se čisti z lahkoto. Vam pa priporočam, da uporabite pladenjček ali pa navadno vrečko, ki jo razrežete in potem položite na mizo kot zaščito. Mamica bo zelo vesela, če boste naredili tako, kot sem sedaj povedala. Torej, veselo na delo. Naredimo si prostor. Tako, naša muca. Kaj bom najprej naredila, bo to, da bom zalepila tole luknjico in to zelo enostavno. Zopet bom vzela košček papirja. Ga zmečkala v kroglico in zamašila luknjico. Vzela bom selotejp, ki se mi je skril. In zavarovala. Sedaj pa nas čaka prijetno opravilo in ne delamo nič drugega, kot namakamo tele trakce v naše lepilo in jih lepimo okoli naše muce.
Tako. Dno pustimo za enkrat še nezalepljeno, zato da bomo odlagali lahko mucko. Na pladenji ne bomo imeli vse takoj zapacano. Lahko tudi kaj popravimo, odtrgamo. Za prsti gladimo papir, da bo imel čim manj gubic. Takole. Jaz bom sedaj še zamašila ti dve luknjici na nogah. Glejte takole. Ena in še druga. Takole. Ups. Dalje, kar pobegli. Papirnate brisačke se zelo hitro navlažijo za tem lepilom. Če kje ni namočeno, lahko namočite prst in nalepite. Če vam oblika kje ni pogodu, jo še lahko s tem, da stisnemo papir, popravimo. Seveda pokrijemo tudi ušesa. Tukaj bomo dodali. Malo bom zapolnila tole luknjico. Tako, da sem pomečkala papir. Repek. Tako naredimo tako, da ga ovijamo. Lahko polagamo tudi suh papir čez mokro plast. Tako. In ga pritisnemo.
da se navlaži. Ko je bo potrebno repek stisniti. Takole. Z delom nadaljujemo tako dolgo, da prekrijemo celo muco. In če boste delali z papirnatimi brisačkami, lahko uporabljate tudi toaletni papir. Lahko potem dodajate resnično suhega, ga dobro pritisnete, da ne ostanejo robovi. Muca naj bi imela vsaj 4 plasti ali več. Biti mora popolnoma prekrita in potem, ko jo dokončate, oziroma, ko je popolnoma oblepljena, jo pustite sušiti cel teden. Dajte jo zraven radiatorja in muca bo čakala, da bo popolnoma suha, in ko bo popolnoma suha, jo bomo lahko pobarvali.